Led Lancer, Neo, Petra in Neo, Devetra. Kaj pa zdaj, ko pridemo domov in je čas, da gremo na tek, pa je zunaj že temno? Nič lažjega, prižgimo si luči. Predstavila vam bova dva modela na glavnih lučk Led Lancer. Neo Petra in Neo Devetra. Obe svetilki imata polnilni bateriji, tako da ne bomo imeli težav s stalnim kupovanjem novih baterij in zavračanjem iztrošenih. Zelo dobra lastnost je tudi širok in močan snop svetlobe, ki je pri teku, ko se teren pod našimi nogami hitreje spreminja, toliko bolj zaželjen. Neo Petra ima največjo svetilnost 600 lumnov, Neo Devetra pa 1200 lumnov. Ta največja svetilnost je namenjena za bolj kratek čas, ko hočemo kaj pogledati na daljšo razdaljo. Zmernejša svetilnost pa je namenjena za dolgotrajnejše svetenje. Neo Petra pri tem sveti s 300 lumni, Neo Devetra pa 600 lumni in to kar do 5 ur. Trajanje enega polnjenja pa lahko zelo podaljšamo, če zmanjšamo svetilnost, kar dosežemo s preprostim klikom na gumbek. Obe svetilki odlikuje majhna teža. Dodatna prednost je tudi v tem, da sta baterija in svetilka ločeni. Teža je pri tem bolje porazdeljena, predvsem pa svetilka pri teku zaradi tega ne poskakuje. Oba modela lahko uporabljamo tudi tako, da si svetilko namestimo okoli pasu. Nama je takšen način uporabe ljubši. Led Lancer Neo Petra lahko svetujemo tekačem, ki tečejo po noči, po bolj urejenih terenih. Medtem ko je model Neo 9R zelo dobra izbira za prave ultra trail tekače. Posvetimo si pot in nočni tek bo vse prej kot temačen.